Poslanski skupini zares ocenjujemo, da so bile diplomatske note, ki jih je minister Rupel pošiljal na Finsko, neprimerne, predvsem zato, ker seveda finska država nima nič s tem, kaj poroča finska televizija, in to je povedal tudi finski predsednik vlade in tudi vodja finske diplomacije, ki je jasno dejal, da so pač na finskem mediji neodvisni in je seveda minister Rupel postal predvsem zelo smešen, ker je na ta način pokazal, kako razume vlogo medijev, očitno meni, da se lahko tako, kot se očitno on lahko vmešava v poročanje slovenske javne radio televizije, da se lahko tudi finski predsednik vlade oziroma vodja diplomacije. Pa seveda to ni mogoče, tako da menimo, da je bil naš poziv potreben, naj neha zlorabljati slovensko diplomacijo v strankarske namene in naj pustijo finskim in slovenskim organom pregona čas in mir, da upravijo svoje delo tako, kot je potrebno. Kar se pa tiče obtožb glede domnevne zlorabe oziroma domnevnega koruptivnega ravnanja predsednika vlade, je pa to stvar neodvisnih organov, ki morajo to raziskati in je neprimerno, da slovenska država zaradi tega na nek način napoveduje skoraj diplomatski spor finski zaradi poročanja nekega novinarja, na katerega seveda finska država ne more vplivati.